Sem oblikovalka tekstili, ukvarjam se z različnimi tehnikami tiska. S sitotiskom sem se srečala že na fakulteti in mi postal zelo všeč, zato sem pol nadaljevala tudi z različnimi tehnikami, kot so izrez iz folije, sublimacija, DTF sistem, preslikači in seveda kombinacija vseh teh. Trenutno se nahajamo v studiu Momino, kjer izvajamo tečaje za napredne tehnike tiska, da predstavimo vse različne tehnike tiska na tekstil in kombinacijo teh. Centra Rog se veselim, ker bo to prostor za vse oblikovalce, ki si želijo novega znanja, izpopolniti tehnike, eksperimentiranja in druženja in izkušenj drugih sodelujočih.